Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo. Kam je le grotalo. Lep dober den, lep presrčan pozdrav našem športnem parki v Čovnice. Jabale, da smo tako stotil, tako mi je ta vruča, bulek. Drugega kroga, tekme drugega kroga, to da pinovarne Union, ti se voda sam nekpred. Življeje bi da za tebe. Kjer se bo se srečala domača ekipa Outrej iz Ljutomera ter Belzici Klima Tratnik, pa si pogremo najprej postave, seveda najprej bomo si pogledali gostujoče. Številka 56, Gergek Dušan, 5, Vidovič Jan, 6, Recek, Angelo, Timotej, malo moguče na robe, ali dobro, ajde. 7, Zorman, Maksimilijan, 10, Hren Luka, 11, Murec Vito, 17, Kosi Filip, 23. Sočič Luka, 29. Kralj Jan Bruno, 45. Đurak David in 77. Žaler Žan. Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in pa dobrodošli, dobrodošli v družbi slovenskega nogometa. Sliko smo se preselili v Ljutomer, kjer je pred nami na sporedu zadnja tekma drugega kroga pokala pivovarne Union, torej obračun v slovenskem pokalu, kjer so se sedaj tudi v tem drugem krogu pridružile tudi še tiste preostale štiri ekipe najmočnejše v lanski sezoni, ki v prvem krogu tega tekmovanja so igrale. Danes pa bomo spremljali obračun pod okriljem MNZ Murska Sobota, zadnja tekma, gledano vse tekme celotnega tega drugega kroga pokala pivovarne Union in sicer Autorajh Ljutomer. Danes na svojem domačem stadionu gosti ekipo nogometnega društva Beltinci Klima Tratnik, torej obračun med drugo in pa tretje ligašema. Jasno, Ljutomer trenutno tretje ligaš, ekipa Beltincev pa se jasno v tej sezoni meri med elito, med drugo ligaško elito. Ljutomer trenutno po desetih krogih po 50-odstotnem izkupičku zaseda deveto mesto v tretji ligi, pet zmag in pet porazov za nogometaše Ljutomerja, ki so torej deveti. Beltinci na drugi strani pa jasno v drugo ligaški konkurenci trenutno zasedajo, sicer bomo rekli lepo šesto mesto, kjer so trenutno pri 18 točkah, seveda že tudi samo za voljo tega, ker
Beltinci igrajo v drugi slovenski nogometni ligi, so danes v vlogi favorita na tem obračunu, ampak vemo, ne, favoriti ne zmagujejo vedno in zna se zgoditi seveda, da bi tudi danes lahko prišlo do kakšnih presenečenj oziroma presenečenja, čeprav bi vsaj sam rekel, no, da vsaj v tem drugem krogu nekih velikih presenečenj vendarle nismo videli, tako kot recimo v prvem krogu, ko je izpadla recimo ekipa Gorice, kar se tiče pa tega drugega kroga, pa po večini bolj kot ne pričakovani rezultati, po večini bom dejal, seveda pa jasno se vselej marsikomu tudi zalomi, ampak vse, kar se tiče teh najmočnejših ekip, tako prve kot tudi druge slovenske nogometne lige, vse te ekipe so ostale v boju za naslov v pokalnem tekmovanju. Včeraj in predvčeraj mislim, da ni prišlo do praktično nobenega presenečenja, kar se tiče predvsem prve slovenske nogometne lige, z izjemo Gorice, ki pa je, kot sem že dejal, izpadla tako ali tako v prvem krogu. No, potem le drugem krogu pokalna pivovarne Union pa več ne bo teh tekem pod okriljem MNZ-ja. Kot smo sedaj imeli tekme pod okriljem MNZ Celje, Kran in tako dalje. Sedaj teh tekem ne bo več, v tretjem krogu se bo lahko vsaka ekipa pomerila z vsako, ampak jasno, do tja bo najprej moralo miniti še kar nekaj časa, predvsem jasno žre in pa sprva moramo dobiti še tudi zadnjega potnika v tretji krog slovenskega pokala. Torej, ekipa Ljutomera in Beltincev danes v medsebojnem obračunu. Beltinci bodo tole tekmo jasno odigrali v svojih značilnih rumenih dresih. Ljutomer na drugi strani bo danes, nekako bom rekel, v sinje modri športni opravi. Kar poglejmo si začetni enajsterici. Ljutomer v naslednji, v vratih številko 1 Marko Lorenc, potem pa 26 Andi Fras, 4 Nino Bertalanič, 11 Primož Munda, 25 Luka Madon, 18 Anej Rudolf, 15 Vito Štrakl, 13 Tilan Ketiš, 5 Karel Šalamun, 8 Gašper Semenič in pa 7 Sašo Kolman. Trener ekipe iz Ljutomera je Marko Fajdiga. Na drugi strani Beltinci danes v naslednji enajsterici 56 Dušan Gjergek, 5 Žan Vidovič, 6 Timotej Angelo Rec, 7 Maksimilijan Zorman, 10 Luka Hren, 11 Vito Mrec, 17 Filip Kosi, 23 Luka Sočič, 29 Jan Bruno Kral, 45 David Đurak in pa 77 Žan Žaler, trener gostujoče ekipe, jasno v primerjavi z lansko sezono, še naprej ostaja Damjan Gajser. Luka Hari v tej sezoni najboljši posameznik oziroma najboljši strelec Beltincev. 4 zadetke je zabil v tej sezoni Luka Hari, a danes ga ni niti na klopi pri ekipi Beltincev, tako da bomo rekli, neka prednost za Ljutomer oziroma neka pozitivna zadeva zagotovo je to, da manjka Luka Hari, so pa zato tu Maksimilijan Zorman, Luka Hren, Filip Kosi, ki bodo na svojo priložnost čakali. Vsi trije danes tole tekmo začenje v začetni enajsterici, v tej po sezoni pa so zaenkrat zabili 2 zadetka. Ljutomer se je v prvem krogu tega tekmovanja pomeril z ekipo Grada in prišel do zmage z 1-0. Edini zadetek na tekmi je dosegal Andi Fras v 83. minuti. Tako da so dejansko nogometavši Ljutomerja že na svoji prvi oviri imeli kar nekaj težav, da so premagali ekipo Grada z 1-0. No, na drugi strani pa so Beltinci z lahkoto opravili z ekipo Pucancev, saj so jih premagali 6-0 že po dobre pol ure igre. Je bila tekma bolj kot neodločena, saj so Beltinci po 30-ih dobrih 30-ih minutah že vodili z rezultatom 4-0. 3 gole je zabil Luka Hari, Maksimilijan Zorman,
Kosi in pa Čakš pa po enega. Beltinci so se na tole tekmo pripravljali na krilih velike in pomembne zmage proti, bomo rekli, v drugi ligi svojemu sosedu, ekipi Nafte, s katerim so nogometaši Beltincev tudi, bomo rekli, pa lahko rečemo mirne vesti, kar veliki rivali, 4-3 na koncu zmaga Beltincev v njihovem domačem športnem parku. 7 golov smo videli na tisti tekmi, torej zelo lepa nogometna predstava. Tekma, dobro, ne bom rekel polna preobratom, ampak tekma vrnitev, kajti trikrat se je Nafta oziroma dvakrat, če sem povsem pošten, vrnila nazaj v tekmo v 87. minuti, pa so Beltinci na koncu preko Davida Đuraka prišli do zmage z rezultatom 4-3. Nerguti, Čakš, Grobelnik in pa Đurak so bili strelci za Beltinčane, ki so trenutno v seriji 3 tekem brez poraza. Gledano jasno vsa tekmovanja oziroma samo prvenstvo, saj so zadnje 3 tekme odigrali v prvenstvu. 2 zaporedni zmagi premagali so Nafto 4-3 in pa v gosteh ekipo Brinja Grosuplje z 1-0 oziroma Brinje Grosuplje. Predtem pa so doma remizirali še proti lani prvoligašu ekipi Aluminija z 2-2. Zadnji poraz pa 25. septembra doživeli na gostovanju pri Rogaški, ki je zaenkrat v tej sezoni absolutno najlepše presenečenje druge slovenske nogometne lige, na vrhu trenutno izenačena z ekipo Krke pri 27 točkah. Tretji je potem Aluminij s 26 točkami in vsaj zaenkrat se po 12 odigranih krogih zdi, da je to trojica, ki se bo letos borila za napredovanje v prvo slovensko ligo. Krka, Rogaška in Aluminij. Na začetku se je zdelo, da bi tu zraven lahko videli še Nafto, ki pa je potem močno popustila, sploh za voljo zadnjih 3 zaporednih porazov. Je trenutno Nafta daleč, daleč od nekega želenega cilja. Napad za Beltince po levi strani, podaja pred vrata, ki pa je bila zelo slaba. Marko Lorinc je uspel ujeti tole žogo. V zadnjem obdobju v slabi formi, 4 zaporedne poraze so doživeli. V tretji slovenski nogometni ligi na zadnji je kar 5-1 poraz proti ekipi
iz Rač, pa vmes še poraz Dravinjo, dobro, edina domača tekma, no, to je potrebno priznati, ki jo je v tej seriji Ljutomer izgubil doma proti Dravini z 2-0. Še pred tem pa dva poraza v gosteh, Drava jih je premagala skar 5-1 in pa Krško z rezultatom 1-0. Zadnja zmaga Ljutomerja doma, ko so Dravograd razbili in ponižali skar 5-0. Ljutomerja je v tej sezoni v tretji slovenski nogometni ligi padlo kar veliko zadetko, 19-17 je zaenkrat njihova gol razlika, torej v poprečju skoraj da 4 goli na tekmo, dobro, 3,5 približno padajo na tekmo, tako da si tudi danes seveda želimo lepe nogometne predstave in pa jasno čim večjega števila zadetkov. V primeru še to, da danes zmagovalca po rednem delu, torej po 90 minutah, ne bo sledilo takoj 11 metrovke. Na zadnje ste to lahko videli, če ste bili v naši družbi že včeraj, saj smo spremljali 11 metrovke na tekmi med ekipama Premium Dobrovce in pa Korotan Prevalje. 3-3 po rednem delu. Tudi to je bila res izredno zanimiva tekma, vodstvo Dobrovc 2-0, pa 3-1, na koncu pa remi 3-3 in ne zmaga domače ekipe, torej ekipe Premium Dobrovce po 11 metrovkah. Medtem priložnosti sproti napada za Ljutomer, strel proti vratom, trese pa se zgolj zunani del mreže. Ja, sedaj smo videli, a ne, Rudolf je sicer poizkušal, torej videli smo, da bodo domači, kot vse kaže danes, bolj kot ne nevarni, zgolj in samo iz proti napadal, ampak tudi to mislim, da bi lahko bilo dovolj danes za Ljutomer, ampak potrebno bo igrati zbrano v obrambi in seveda, ko se jim ponudi priložnost biti zelo natančen in izkoristiti vsako majhno napako ekipe Beltincev, ki je v tej sezoni, mislim, da vse, kar se tiče zaenkrat dosedanjega dela sezone v drugi slovenski nogometni ligi, igrajo nad pričakovani dobro. So ne na zadnje na lestici trenutno celo izenačeni z ekipo Nafte. Zdaj pa so se v naslednji krok uvrstili takole. Celje je premagalo Dravinjo s 5-0. Žiri je doma izgubil proti Triglavu iz Kranja z 2-0. Torej Triglav, Celje, Rogaška, ki je premagala ekipo šampiona, se je tudi uvrstila v naslednji krok. 4-2 so slavili recimo še ekipa Britofa, prav tako v naslednji krok, ki je premagala Visoko s 3-2. Maribor je razbil Marles hiše Limbuš z 9-0. Domžale so imele nekaj malega težav, pa na koncu vseeno slavile z 2 zadetkoma prednosti in izločile Ilirijo. Primorje je izločilo Tolmin s 3-1. Aluminij je z najvišjo zmago v tem drugem krogu napredoval preko ekipo Bukovci. 11-0 zmaga Aluminija. Mislim, da edina prvoligaškem dvoboju je Bravo premagal Radomlje in se vrstil naslednji krok. Kopar je premagal v primorskem derbiju Izolo z 2-0. Veržej je klonil proti Cvenu morda.
eno večjih presenečenj tega drugega kroga. Torej Cven, bršča so sem precej nepoznana ekipa v naslednji krog. Rudar je v drugi najvišji zmagi tega drugega kroga premagal Brežice Terme Čatež. 10-0, kar 4 gole je zabil povratnik v Slovenijo Niko Mladič. Arne Tabor so doma priznale premoč Dobu, ki je slavil 3-0. Mura je imela še največ težav med vsemi prvoligaši, se je šele po 11 metrov, ki v 91. minuti Martina Šrolerja premagala Gančane in se uvrstila v naslednji krog. Zmaga Mure na koncu z 2-1. Idrija je premagala Fama Vipavo, z 1-0. Radenska Slatina je premagala Rakičan, tudi to je morda bilo mini presenečenje. Predvsem ta visoka razlika. Zmaga na Slatine 7-0 nad Rakičanom. Krka je razbila Litijo z 8-0. Čarda Matjanci so izgubili proti Serdici z 3-2. Fužinar je premagal Jurovski Dol 4-1. Hotiza je premagala Malibu Panonijo 4-1. Jesenice so izgubile po 11 metrov Kastinek s Šenčurjem. Podvinci so izgubili z Vidmom z 2-0. Tabor Sežana je premagala Komen z 9-1. Torej super zanesljiva zmaga oziroma moram se popraviti. Najvišjo zmago v tem drugem krogu je dosegla oziroma zabeležila Bistrica, ki je premagala Oplotnico s 13-0. Cirkulane so premagale Polskavo z 2-0. Olimpija je premagala Ivančno Gorico s 5-0. Premium Dobrovce, Korotan Prevalje, 9-8 zmaga za Dobrovce po 11 metrovkah. Nafta je premagala Polano z 2-0 v gosteh. In pa še zmaga Zagorja proti Ljubljani Palis po 11 metrovkah s 5-3. Odranci in Apače pa so se, oziroma Odranci in Zavrč, to sta pa ekipi, ki sta pa se brez tekme neposredno uvrstili v tretji krog pokala pivovarne Union. Brez boja Turnišče in Apače sta bili ekipi, ki sta brez boja tekmo predali in naposled izgubili s tem primernim rezultatom 3-0. Torej samo še danes čakamo na zadnjega potnika v tretji krog tega tekmovanja. Ali bo to Ljutomer ali Beltinci, pa bomo videli že čez dobro uro. Zaenkrat po 20 minutah tega obračuna rezultat 0-0. No, poizkus domačih Sašo Kolman. Zaenkrat pravzaprav Ljutomer s tem, ko je dvakrat prišel v bližino kazanskega prostora Beltincev, dvakrat nevaren. Dva strela, en v okvir gola in en izven. Na drugi strani Beltinci ima več kot 70% igralnega časa žogo v svoji posesti, pa si prave priložnosti še vsaj zaenkrat niso pripravili. Gopi,
Dajmo na, na, na premo, daj. Kot bo tole za Beltince. Na začetku 24. minute. Predložek pred vrata. Dvakrat so poizkušali gosti, zahtevali 11 metrov, ko na koncu dobili prosti strel. Glavni sodnik danes je Slavko Nemet. Se tole ni oglasil, no naposled pa je vendar lepo prekršku domačih. Nasodil prosti strel točno na sredini kazanskega prostora, morda nekaj približno pol metra, no. Žoga stran od 16 metrov, tako da bo tole krasna priložnost za ekipo Beltincev, da more biti povede približno sredi prvega polčasa. Luka Sočič pa še nekdo izmed gostov je vzel tule za let. Pa poglejmo. Prvo mora biti priložno za Beltince, danes strel proti vratu, močno preko gola. Se preveč moči je tule v tale strel dal Luka Hrene, ki je na koncu zaključil, a streljal preko gola. Nastavi, ko je dolga žoga, da laže izpiješ. Vidiš, da gre proti tebi. Nastavi se pri telo. Ko si nazaj? Gleč, imaš. Ko si tri? Veš mi, veš mi bil. Veš mi bil. Noš, noš, noš. Obro sam. Vino. Bez kola, bez kola. Priložno za Beltince, spet slab zaključek, lepo je tule po levi strani sicer prodiral. Mislim, da Timotej Angelo Rec podal pred vrata, no na koncu pa bo tole zgolj nov kot za ekipo Beltincev. V zaključku 27. minute. Ajde,
da je pred vrata. Ti so tam prepustili žogo. Da bi morala biti igra z roko gostov. Dobar poizkus, slabša izvedba Tiljana Ketiša. Še ne spodaja svojemu soigralcu prazen prostor. Spet se je odpiralo nekaj prostora proti napadu. Tudi tokrat ga domača zasedba ni znala izkoristiti. Pusti strel Ljutomero. Zamisliva tole žogo lovi Dušan Gjergjek. Danes je za nekatere nogometaše seveda priložnost. Se dokažejo. Da pridobijo zaupanje trenerja, da morda dobijo kakšno minuto več na tekmah v drugi slovenski nogometni ligi. Hrati je seveda za Beltince tole priložnost, seveda tudi, da se vrstijo v tretji krok in se tam morda pomerijo s kakšnim izmed velikanov v primeru, da bi se jim pri žrebu nasmehnila tudi sreča. Potem seveda lahko začeli razmišljati tudi o četrtem krogu pokala Pivovarne Union. Lepo sedaj je podaja na levo stran, tu je Zorman. Zorman pregrava še naprej po levi strani. Beltinci zaenkrat imajo žogo več v svoji posesti, ampak to je zaenkrat Jalova posest žoge. Gostujoče ekipe glede na to, da si pravih priložnosti vsaj zaenkrat po približno 30 minutah še niso pripravili. Pretoka, pravi trener Beltincev Damjan Gajser. Podaje skota, ni se išlo tudi tole, ne za Beltince, pa potem pa izkusil daleč, ki pa je zletel kar predvsej mimo leve vratnice, čeprav je sprva zdelal se, se je sprva zdelal se skupaj nekoliko bolj tesno. Pa smo na koncu vendarle videli, kje je končana žoga. Thank you.
Kreći se ven, krećiš mi tam. Kaj se skrivaš tam? A tudi po tem, kar slišimo strani Damjana Gajserja, bi rekel, da zaenkrat tudi on sam ni ravno najbolj zadovoljen s predstavo svojih fantov. Ostaja do konca prvega polčasa. Na obračunu med Ljutomerom in Beltinci zaenkrat po prvih 35 minutah še naprej ostajamo pri rezultatu nič proti nič. Nekako Beltinci poizkušajo s tem načinom že od praktično samega začetka tega obračuna s posestijo na postavljeno brambo. Zaenkrat jim ne steče, ni nekih pravih idej v igri, na kak način sploh prebiti nasprotnikovo obrambo in nekaj bo v nadaljevanju tega obračuna potrebno spremeniti. Kajti drugače bo do Beltinci imeli veliko težav, seveda 11 metrov, ki pa so loterija in v primeru, da pride do le tega, to je bržčas tudi danes glavni cilj Ljutomerja. Seveda, če se jim mora biti ponudi kakšno priložnost že v samem srečanju v teh 90 minutah, potem jo bodo zagotovo poizkušali izkoristiti, v nasprotnem primeru pa ja, pri 11 metrovkah bi skoraj da lahko rekli 50-50, morda kakšen odstotek več za Beltinci, ampak drugače pa tam potem nekega izrazitega favorita prav zares nikoli ni. Ne, to je zagotovo način, na katerega bi Ljutomer lahko
napredoval v naslednji krog in more biti pripravil celo najlepše presenečenje v tem drugem krogu pokala pivovarne Union. Tiho, mirno, nišče nič ne poči, nišče nič ne nadija. To, to, evo ga, zbudili z menega. Še malo, pa da polcet. Te pa vabljene pod našega zelenega Jurčeka. Na fest mrzlo pivo, pa tovar šprica. Spodobi se, res je, da se zahvalimo tudi umeni naše sponzore, donatore, ki nam pomagajo v naši sezoni. 21-22, to so Autorajh iz Ljutomera, Murska lekarna Murska Sobota, občina Ljutomer, logistik Ljutomer, D.O. Marko Filipič, Auto Ličarstvo Franč Krinjar SP, Auto Servis Makoter, Robert Makoter, Auto Center Makoter, D.O. Gezova Jame, Sebastian Rudolf, Lavot SP, Karba MGE, Telekom Slovenija, čistilni servis Litro Sašo Pošlaj, NFCT iz Ljutomera, Zavarovalnica Generali, Zavarovalnica Sava, Kodela DOO, Makoter DOO iz Cvena, M Energetika DOO, Bukovec Rajko SP, Bar Obrtnik, iz Ljutomera pizzerija Oxygen, iz Ljutomera strojna inštalacija Aleš Belovič SP iz Ljutomera. To je morda bila sedaj še celo najlepša priložnost za Beltince danes. Bo malo tiho, kada zdaj gledali mire. Ampak ni šlo niti tokrat. Zdaj smo mi, zdaj smo mi na potezu plove. Strojna inštalacija Aleš Belovič SP iz Ljutomera. Nevaren prekršek Beltincev. Tleh se je na koncu znašel Tilen Ketiš. To je morda prvi rumeni karton danes, očitno ne. KDS Dimnikarske storitve iz Ljutomera DO. Osti strel. Karvaš, Kafe, Regivo, poslovna enota Ljutomer. Osti strel za Ljutomer. Srečko Filipič, transport iz Pristave, Slovenika, Ljutomer. Keba pri Senedu. Ter parketarstvo, Gora Skotnik, SP. Prav lepa zahvala tudi našemu medijskemu sponzoru, to je domači radio, Radio Maxi, ter prelekiji on.net. Zdaj pa vsi vabljene pod Jurčaka na mrzlo. Tole je morda ena zadnjih priložnosti v temle prvem polčasu. Strel proti vratom in obramba vratarja Ljutomera Marka Lorinca. In se je šlo tole Beltincem. Lepša priložnost, bi rekel vsaj sam, za gostujočo ekipo. Na začetku 42. minute, torej dolgo, dolgo časa so Beltinci čakali, da so prišli do tele priložnosti. Dočakali so jo, izkoristili pa je niso. Mirno, mirno, šala! Bliže, bliže, bliže! Vete! Vesmo, vesmo!
zadnje tri minute prvega polčasa. Akcija po levi strani za Ljutomer, strel proti vratom in prečka. Prečka rešuje ekipo Beltincev, skoraj da bi prišlo do pregovora, kdor ne da dobi. Krasna priložnost za nogometaše Ljutomera. Pometo iz avta, akcija po levi strani, podaja pred vrata, tam je zaključil po podaji Tilena Ketiša, mislim, da številko 11 Primož Munda. A je prečka rešila Beltince pred zaostankom. Ključku tega le prvega polčasa vendarle spremljamo zanimiv obračun. Na minuta do konca. Še malo. Treba da narahla pauza, pa mrzal šprica. Zemo odhaja. Jaz sem mislil, da sem kaj povedal. Bivši trener, igralec, Beltinec. Ti imaš itake bogate izkušnje, ko bi nam kaj povedal. Zadnje sekunde prvega polčasa. To se kaže, se bo leta končal brez ekipe, ki bi na odmoru šla s prednostjo, torej začetnim rezultatom, nič proti nič. Bom rekel takole, no, mislim, da so glede na vse na koncu lahko eni in drugi zadovoljni s tem, da je rezultat po prvem polčasu nič proti nič. Beltinci so absolutno imeli več od igre, praktično se je vseh 45 minut, ampak najlepša priložnost pa so na koncu 43 minuti vendarle zapravili domači. Potem, ko je Primož Munda stresel prečko, ampak na koncu vseeno po torej prvem polčasu po 45 minutah, zadnje tekme drugega kroga pokala pivovarne Union, Ljutomer Beltinci nič proti nič. Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo.
Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo. Začetek drugega polčasa, drugega kroga pokala pivovarne Union med domačo ekipo Avtorajh iz Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. Sliko smo še naprej v Ljutomeru, kjer je pred nami na sporedu še drugi polčas zadnje tekme drugega kroga pokala pivovarne Union. Ljutomer na svojem domačem stadionu gosti ekipo Beltincev, po prvem polčasu pa je obračun na obračunu med drugoligašem in tretjeligašem, Beltinci drugoligaš, Ljutomer tretjeligaš, za enkrat rezultat izenačen, nič proti nič. Damjan se je odločil že za prve tri menjave. Iz igre so odšli številka 5 Vidovič John, 6 Rec Angelo Timotej ter 29 kralj Jan Bruno. V igro pa so šli številka 19 Grobelnik Gal, 21 Černjavec Štilen in 47 Kavčič Alan. Trojno menjavo so opravili gosti oziroma njihov trener Damjan Gajser. Ja, prvi polčas je bil takšen, da so Beltinci imeli praktično celoten prvi polčas več žogo v svoji posesti. Ampak si nekih pravih priložnosti v vse prvih 45 minutah tekme niso ustvarili. Šele v zaključku prvega polčasa smo videli nekaj več dinamike, nekaj več zanimive igre, tako na eni kot tudi na drugi strani. Na koncu sicer brez zadetka, Beltinci so sicer si, vse po mojem mnenju, najlepšo priložnost ustvarili v 42 minuti, ko se je z obrambo izkazal vratar domačih Marko Lörinc. No, minuto pozneje pa si je Ljutomer apsolutno prišel do najlepše priložnosti na tekmi, ko je po podaji z leve strani Primož Munda stresel prečko in malo je manjkalo, da bi Ljutomer povedal. Iz igre so šli številka 13 Keti Štilen, številka 5 Karel Šalamun ter številka 8 Semenič Gašper pa je zaploskamo, bravo dečki. Namenjava tudi pri Ljutomeru, zanimivo. Številka 21 Fegeš Makovec Lan, 3 Nemec Stilen in številka 10 Nemec Luka. Njim pa zaželjamo dobro igro, pa čim več golov. Pri Ljutomeru so igrišče zapustili 13 Stilen Ketiš,
5 Karel Šalamun in pa 8 Gašper Semenič. Na igrišče pa so vstopili Lan Makovec Feguš, 3 Tile Nemec in pa 10 Luka Nemec pri Beltincih. Sicer vse sam nisem dobro slišal, kdo je končal za danes tole tekmo. So pa na igrišče vstopili Gal Grobelnik, številko 19, Tilen Ščenjavič, 21 in pa Alen Kaučič, številko 47. Lepo je videti, da je tako puna tribuna. Želimo se tudi, ko bi v nedelo, to je naslednji krog tretje Slovenska nogometna liga, doma v nedelo tekma proti Podvincom, 15. uri po domočem treh. Vsi lepo vabljeni, pa še kakšega cupri pelajte, da nas več, pa da nam toplo. Ko bomo navijali, stopujali naše dečke, vse oni pomnicajo našo pomoč, ko jim pomagamo malo, pa da ploskamo, zdaramo se, navijamo, pa je to to. Tako, vsi lepo vabljeni v nedelo na tekmo med domačo ekipo Avtoraj, Ljutomer in ekipo Podvinci. Drugače je tekmo bila v soboto, ampak so predstavljeno na nedelo, to pomeni zdaj v nedelo ob treh. To lepo izkus za Beltince, daleč, močan strel, ampak tudi nenatančen. Pri Ljutomeru torej je najsterica naslednja, Marko Lorenc v vratih, potem pa Andi Fras, Nino Bertalanič, Primoš Munda, Luka Madona, Nej Rudolf in pa Sašo Kolman, ter tri rezervisti, Lan Makovec Feguš, Tile Nemec in pa še Luka Nemec. Pri Beltincih pa je enajsterica naslednja, Dušan Gergek v vratih, potem pa Žan Vidovič, Timotej Rec, Maksimilijan Zorman, Luka Hrajn, Vito Morec, Filip Kosi, Luka Sočič, Jan Bruno Kralj, David Žurak in Žan Zaler. To so te, ki so začeli tole tekmo v začetni enajsterici. Še vedno nimam točnega podatka, kdo je. To so trije, ki so končali s prvim polčasom tole tekmo. Igrišče pa so potem na začetku drugega vstopili Gal Grobelnik, Tilen Ščernjavič in pa Alan Kaučič. Danes seveda moramo dobiti zmagovalca. Ne po 90 minutah, pa potem po strelih iz bele pike. Ne bo prekršek, prekinjen proti napad. Vito.
stare far. Tale drugi polčas, kot vse kaže, ne bo prav nič drugačen v primerjavi s tistim prvega. Iz avta za Beltince, 10 minut drugega polčasa je za nami. Ti strel se da je... Za Beltince. No, menjava pri Ljutomeru. Kaučić je vstopil na igrišče. Kako se mi zdi, no, da smo vse bližje celo
Gremo, gremo, hitreje, gremo. Osvaje. Da bi danes lahko spremljali celo 11 metrovke. Nezadovoljni so tudi pri Beltincih. To je bilo moč razbrati že v prvem polčasu s tem, kar smo slišali strani njihovega trenerja Damjana Gajserja. Ljutomer se mi zdi v temle drugem polčasu celo malenkost boljši od svojega nasprotnika na drugi strani. Če že ne boljši, pa vse je samo vse je enakovreden nasprotnik na drugem polčasu. Zdaj malce manj žogo svoji posesti, pa vseeno. Tele menjava pri Beltincih se zdi, da vse zaenkrat niso obrodile pravih in pa želenih sadov. Zadnji dve menjavi pripravlja Damjan Gajser, Robert Čakš in pa številko 8 Luka Pihler sta pripravljena za vstop na igrišče. Ja, tudi te zelo hitro opravljene menjave in pa predvsem zelo številčne. Po dobri uri igre bo Damjan Gajser opravil vseh 5 menjav. Tudi to pove oziroma govori o tem, koliko je dejansko na temu, da Beltinci niso ravno najbolj zadovoljni s tem, kar so prikazali v dosedanjem delu obračuna. Menjava.
Domači strateg se odločijo za zodi, dve menjave, iz igra sta odišla številka 17 Kosi Filip in 45 Đurak David, v igru pa številka 8 Pihler Luka in 99 Čak Robert. Filip Kosi in pa David Đurak sta kot zadnja dva pri Beltincih odšla iz igre. Danes priložnosti za igro pri Beltincih ne bosta dobila rezervni vratar Domen Zver in pa Enrik Nerguti. Na drugi strani ima, če se ne moti, Marko Fajdiga na voljo še eno menjavo, tako ali tako na klopi danes ni imel rezervnega vratarja. Tam pa so sedaj še ostali Tilen Semenič, Primož Panič in pa Benet Marković. Eden izmed teh treh pa še lahko vstopi na igrišče v nadaljevanju današnjega obračuna, medtem ko je za nami že 20 minut drugega polčasa. Izbita žoga v aut. Iz auta za Beltince. Ja, za Beltince je tole zagotovo izjemno kratko gostovanje, saj kar se tiče same poti. Beltinci pri žrebu, oziroma potem, ko so ugotovili, kdo je njihov nasprotnik, najbrž zelo zadovoljni, jasno, tako ali tako vsi nasprotniki, gledano od okrilja MNZ Murska Sobota, jasno, niti niso tako zelo velikem razmaku, ampak slabih 20 minut vožnje. Zagotovo je na najkrajših gostovanj Beltincev v tej sezoni, če ne morda celo najkrajše. Ne pa se bo dal v tem okolišu kar veliko nogometnih klubov. Tudi za same nogometaše tale tekma še nekoliko bolj pomembne iz tega vidika. Sta ekipi oddaljeni zgolj nekaj kilometrov. Beltinci v temle drugem polčasu nekako ne najdejo pravega ritma, sedaj med tem poizkušajo po levi strani, ampak Ljutomer se zaenkrat ne da. Ljutomer se ne da in zaenkrat zelo, zelo dobro parira svojemu nasprotniku. Mnogi so se bali, kaj se bo danes zgodilo z Ljutomerem, glede na to, da so na zadnjih treh tekmah prejeli kar 12 zadetkov. In da je ekipa Beltinci v Nafti na zadnji tekmi zabila kar 4 gole. Je bilo malce strah, najbrž tudi marsikoga,
Ampak vidimo, ne, da je se kaže Ljutomer na zadnjih tekmah nekako bil v nižjih prestavah v tretji slovenski nogometni ligi ravno za voljo tele današnje tekme. Tole bo med tem celo udarec iz kota za domačo zasedbo. Po kotu Ljutomer seveda lahko pride celo do vodstva. Predložek pred vrata Beltinci, tokrat vse je v temle predložku zelo zbrani. Enajst proti pet je zaenkrat v strelih proti vratom. 5-1 v kotih za Beltince, tako da je bil tole pred nekaj trenutki prvi kot šele danes za Ljutomer. Statistika je kar premočno, bi lahko rekli, na strani gostov, ampak rezultat še vedno nič proti nič. Kot zadnji pri Ljutomerju na igrišču vstopa Primož Panič. Domači strateg še menja. Iz igre številka 7 Kolman Sašo, pa zaploskajmo. Sašo je bral Sašo. Sašo Kolman še kot zadnji odhaja iz igre pri Ljutomerju in zaključuje s temle današnjim obračunom. Dajmo Primož. Primož Panič pa torej kot zadnji na zelenici v taboru domače zasedbe. Pri Ljutomeru v tej sezoni najboljši strelci Luka Nemec, Karel Šalamon in pa Tilen Ketiš. Vsi trije so zabili tri zadetke. Sicer pa, kar se tiče tega pokala drugega kroga in MNZ Murska Sobota, so se v tretji krog iz tega okraja oziroma iz tega dela Slovenije v tretji krog uvrstili Radenska Slatina, Cven, ki je premagal Vržej Čarda. Martijanci so izgubili proti Serdici, Kleparstvo Šinko in pa še Mura kot četrta, ki je napredovala. Če se kdo sprašuje. Kdo je ta ekipa Cvena, ki je uspela premagati Ljutomer? To je ekipa, oziroma ki je uspela, pardon, premagati Rakičan. To je ekipa, ki je iz sosednje vasi. Torej, zgolj nekaj metrov stran od Ljutomera, če smo povsem natančni. Ampak ja, ravno takšnim ekipam je to tekmovanje bilo namenjeno, da se tudi ekipe, ki jih praktično ne pozna nihče, gledano jasno celotno Slovenijo, lahko vrstijo, prebijejo daleč, prebijejo recimo v tretji krog, pa potem lahko te moštva soočijo tudi z največjimi klubi v Sloveniji. Kdorkoli izmed teh dokrilje MNZ Murska Sobota bi se lahko z enim največjih klubov soočil že v drugem krogu. In se je na koncu Mura na tem krogu soočila oziroma pomerila z ekipo iz Gančanov. Kot za Beltince, šesti danes. Kale, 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 zaleti se. Alev, zdaj idi.
še en predložek pred vrata, malinkost previsoka žoga, strel proti vratom in še en kot za Beltince, spet pravočasno v bloku domači. Tole ni šlo strani Beltincev, bodo pa gosti imeli na voljo še en udarec iz kota. Tole morda sedaj mini pritisk Beltincev, bi rekel celo prvi. V temle drugem polčasu prvi nekoliko daljši. Ljutomer se še naprej zelo dobro brani. Še en kot, serija kotov sedaj za Beltince. Mislim, da že četrti v zaporedju. Še en predložek, pa tudi to ni šlo in še en kot za Beltince, peti zapored že. Močan pritisk sedaj. Beltinčanov. Tokratno pa vendarle slabši predložek. In uspešno izbita žoga nogometašev Ljutomerja. Vlasti strel za Beltince, pa prvi rumeni karton, če se ne motim danes. Prejemnik le tega Tile Nemec. Rezervist Ljutomera, torej prvi na današnjem obračunu z rumenim kartonom. V 77. minuti dolgo časa se glavni sodnik Slavko Nemec ni odločil. Zato, da bi pokazal prvo kazen na današnjem obračunu. Tole morda sedaj priložno za Beltince, dolga podaja naprej na Luko Pihlerja. Pravočasno je tokrat izvračal Marko Lorinc. Ja, še vedno ni jasno, kdo bo oziroma katera bo 32. ekipa, ki bo igrala v tretjem krogu oziroma v 16. finala tega tekmovanja. Bo le tem bo sledil še žreb. Po žrebu bo jasno, katera ekipa se bo pomerila s katero. Ali bo morda videli že celo kakšen derbi v tretjem krogu tega tekmovanja. Strel za Beltince, tokrat z leve strani. Težave sedaj za vratarja Ljutomerja, Marko Lorinc, skoraj da bi žoga končala za njegovim hrbtom.
A na koncu sreča, sreča. Za Ljutomerga je žoga končala v zgolj kotu za Beltince. Vse močnejši je pritisk Beltinčanov. Še en predložek prečka. Okrat morda celo neposreden strel iz kota ob koncu 80. minute. Prvič danes se okvir gola trese tudi na strani Ljutomera. Ena, ena sedaj v okvirih. V zadnjih minutah pa so Beltinci znova tisti, ki so absolutni vladar na tem današnjem obračunu. 16 proti 5 je ostrelih proti vratom. 11 proti 1 v kotih. Boša za hitro kaj povela, ko zvodi 10, zvodi 5, 10 minut nam popa brez veze, ne? Ja, v naslednjem krogu se bodo Beltinci hitro morali adaptirati in privaditi jasno na naslednjega nasprotnika. Čaka jih precej dolgo potovanje in sicer se bodo podali na gostovanje v Kranj, kjer se bodo pomerili s Triglavom. 29. oktobra Beltinci doma gostijo Fužinar, potem na začetku meseca novembra pa še gostovanje pri Bistrici in pa v Velenju pri Rudarju, tako da na naslednjih štirih drugoligaških tekmah Beltince čakajo kar tri težka in zahtevna gostovanja. No, Ljutomer pa se bo v nedeljo doma pomeril z ekipo Podvincev. Doma ob 15. uri, potem jih čaka gostovanje pri Zavrču, pa domač obračun s šampionom Celje in tako dalje in tako dalje. 80. minuta med tem uteku. Seveda ne smemo pozabiti našega medijskega sponzora Dva Tosta Radio Maxi ter Perlekija on.net. Prav lepa hvala, obenem vas vabim spet, ne povem dosadem, v nedelo na tekmo v Lotmerk na stadion ob 3. Tretje lige, stot med ekipo, in ekipo iz Podvinic. Lepo vabljeni na eno odložek pred vrata. Tole bo kot drugi danes za Ljutomer. Kakšen šok bi tole bil za Beltince. Kakšen šok bi tole bil za Beltinčane, če bi Ljutomer prišel do vodstva globoko, globoko v zaključku rednega dela. Drugi kot za Ljutomer, 84. minuta med tem uteku. Ajmo plovi, ajmo Ljutomer, ajmo! Odložek pred vrata na oddaljeni šovratnico je šla žoga, Beltinčani znova prisebni, dovolj zbrani v fazi obrambe, no sedaj pa se Beltincem odpira veliko prostora v proti napadu, saj takoj na začetku ga gosti niso izkoristili, no potem pa se je oglasil sodnik, nekdo izmed domačih je namreč obležal na tleh. Ampak videli smo, ne, da že sam proti napad. Se je Beltincem zelo, zelo hitro spižil, kot radi rečemo. Še iz srednjega je. Na 10 minut, čajdi!
še vedno pa nas, pa vas neumorno gostinsko osebje vabi pod našega zelenega Jurčeka na mrzlo pivo domoče Laden Šprica. Vse bolj se zdi, je ves čas zadanemu cilju na začetku tega obračuna. So nogometaši Ljutomerja torej tekmo pripeljati do konca rednega dela brez zaostanka. Zdaj pa velika napaka pri izvedbi tega prostega strela, priložnost za protinapad Beltincev, podaje na desno, tole priložnost za Beltinčane. Strel proti vratom in še enkrat se trese okvir gola. A sedaj pa ima Ljutomer že veliko, veliko sreče. Tokrat je zaključil Robert Čakš, potem sicer nedovoljen položaj. Ne vem, ali sicer pred strelom ali po strelu. Kakorkoli že v 87. minuti smo videli, da se je še enkrat stresel okvir gola, drugič danes. So le tega stresli nogometavši Beltincev v roku 7 minut drugič, v prvom polčasu pa so ga stresli tudi domači. Luka Hren napada po levi. Ta prekršek nad Ščernjavičem. Oziroma očitno offside slednjega. Še en zapravljen napad Beltincev. Kontra Beltincev, 89. minuta, slaba podaja, kot za Beltince. Morda bi bilo bolje, če bi tule Luka Pihler ustavil žogo in nadaljeval z igro, prepustil jo je v kot. Zanima prav nobena tekma. Se v tem drugem krogu pokala pivovarne Unijo ni končala brez zadetkov. Na žalost se bo ravno tale, ki jo spremljamo v našem neposrednem prenosu danes. Daj,
Stoča, prijavi se tu, Stoča. Stani, iz Stoča, tam. Vložno za kontro Ljutomera v zadnjih sekundah 90. minute, seveda v tem le drugem polčasu spremljali tudi sodniški podaljšek, vprašanje samo koliko let tega, najbrž to ve samo glavni sodnik. Ljutomer ima priložnost, da mora biti celo povede, prenos na levo. 91. se je med tem že pričela. Predložek pred vrata, zanesljivo lovi Dušan Gergek, brez podaljška celo. In konec rednega dela srečanja, Ljutomer Beltinci na koncu po rednem delu tega današnjega obračuna. Nič proti nič, ker gre jasno seveda za tekmo pokala Pivovarne Union in sicer tekmo drugega kroga. Bomo spremljali strele iz bele pike, torej 11 metrov, ki bodo tiste, ki bodo odločile potnika v tretji krog. Zagotovo si nogometaši oziroma celotna ekipa Beltincev tega ni želela. Želeli so si neposredne vrstitve že po rednem delu tekme, a na koncu se jim ni šlo, tako da bomo streljali torej loterijo kazenskih strelov, kdo bo uspešnejši, pa bomo seveda videli v nadaljevanju. Možnosti so sedaj, bi rekel, praktično povsem izenačene. Kar se tiče tele današnje tekme, pa ja, Beltinci so imeli več žogo v svoji posesti, več so poizkušali, ustvarili več priložnosti, dvakrat stresli tudi okvir gola v zaključku tekme, enkrat so okvir gola stresli tudi domači, na koncu pa po rednem delu. Po 90 minutah brez zadetkov, torej nič proti nič. Nekaj trenutkov vdiha, potem pa, ko bo vse nared za streljanje 11 metrov, se znova oglasimo. Malo se zvučimo, gre da strela. Gere, da čaka na strel. Kaj, ko jaz čujem naše dečke, kaj so mejali, vsi imajo za volu fela strelate, pa so rekli, je ben ti vini smo. Vače bi vrej vsi strelali. Keta je rekel, jaz sem se najbolje želel, jak nas pena strelate, pa sem vini. Ali Keta, glej, drugič, drugič. Zdaj smo mi krede, golmana sta tudi krede, naš sodnik tudi krede, žogo nese. Tako, zapajemo, zaželimo srečo, predvsem ploven našem domačem, našem avtorem, tudi Beltincom želimo. Prvi izvajajo. Torej, loterija 11 metrov, prvi pa bodo tole loterijo začeli nogometaši Beltincev, prvi pa bo sprožil Gal Grobelnik številko 19. Gal Grobelnik ali vratar Ljutomera Marko Lorinc, Grobelnik strelja zanesljivo, Beltinci torej vodijo z 1-0, prvi zadetek, šele
na današnjem obračunu. Škoda, ker smo šele tej seriji enajstmetrovk videli prvi zadetek, ampak dobro, pustimo to ob strani. Tisto, kar nas sedaj zanima, je to, da dobimo tistega, ki bo napredoval drugi krok. Prva enajstmetrovka pri Ljutomeru, tudi uspešno in zanesljivo izvedena. Nino Bertalanič jo je superiorno izvedel. In Ljutomer je rezultat poravnal na 1-1. Včeraj je kar dolga serija na tekmi, ki ste jo lahko spremljali tudi v našem neposrednem prenosu. No, videli, kako bo danes. Včeraj je na koncu 6-5. Kar se tiče 11 metrov na obračunu med Premim Dobrovcem in pa Korotan Prevalje pri Beltincih. Luka Pihler jemlje za let. Pihler močno, zanesljivo ob levi vratnici. Drugi zapored so Beltinci tule sprožili na levo vratnico. Marko Lorinc je šel vsakič v pravo smer, ampak vsele je bil strel Beltincev premočan. Drugi pri Ljutomeru bo 11 metrov, ko izvedel številko 25, Luka Madon. Luka Madon in blizu je bil Dušan Gjergek, a ne dovolj, da bi lahko obranil tole 11 metrov kot 2-2. Prvič, ko so Ljutomerčani streljali v levo stran Dušana Gjergeka, je ta bil na žogi, ampak na koncu mu je nekako leta spolzela med rokami za njegov hrbet. 2-2 po dveh serijah. Tretji pri Beltincih, Robert Čakš. Robert Čakš je že stresel danes v zaključku tekme v 87. minuti vratnico. Poglejmo, kako bo tokrat Robert Čakš zanesljivo prvi. Morda bi celo lahko rekel, ki je res suvereno opravil svoje 11 metrov, ko pri Beltincih. Naš labut, to je številka 20, Panič Primož. Ajmo, labut! Cela večernica špila na tvoja pesem, ajmo. Ajmo, pa ne. 3. pri Ljutomeru pa bo izvedel 11 metrov, ko Primož Panič. Vsakič, ko Beltinci zadanejo pritisk na domačih, ampak tokrat je ta pritisk pustil nekje za seboj Primož Panič in zelo suvereno izvedel tole 11 metrov, ko četrta serija se začenja. Zaenkrat nogometaši po večini zelo suvereni. Desetica pri Beltincih, Luka Hren bo kot četrti izvedel tole 11 metrov, ko Luka Hren levo stran si je izbral gledano zornega kota Marka Lorinca in bil zanesljiv. Dušan Gjergek, vratar Beltincev, je bil enkrat danes zelo blizu, dvakrat niti ne tako zelo. Drugi strani vratar Ljutomerja Marko Lorinc je bil ravno blizu pri niti eni 11 metrov, ki naslednji pri Ljutomerju rezervi Slan Makovec Peguš, tudi on zelo zanesljiv. Žal je bil, a zala Bogi je bijal. Lan, uspešne si, 4-4. 4-4. Bravo, Lan. Morda zadnja, ali pa tudi ne, serija Luka Sočič. Kapetan Beltincev kot zadnji, pričakovano bi lahko rekli, kapetan prevzema odgovornost. Luka Sočič ali Marko Lorinc. Luka Sočič, zanesljivo. Morda malce tudi tvegano, ampak bil pa je zelo, zelo zanesljivo. Beltinci vodijo 5-4. Kdo bo prvi pokleknil?
Kdo bo prvi storil napako na temle današnjem obračunu oziroma v tej seriji 11 metrovk? Kot zadnji, kar se tiče prvih petih serij, pri Ljutomeru odgovornost prevzema še en rezervist Tile Nemec. Nemec, blizu je bil Gjergek. Drugič danes Dušan Gjergek zelo, zelo blizu, da bi obranil 11 metrov, a je bil tale strel enostavno preveč močan, da bi Gjergek lahko obranil 11 metrov, ko 5 proti 5. Sedaj pa serija po ena. Jasno, tisti, ki bo prvi zapravil oziroma zastreljal 11 metrov, ko bo brščas jasno tole tekmo izgubil. Pa poglejmo. Vito Morec pri Beltincih, zanesljiv tudi Vito Morec. Beltinci so zaenkrat malenkost bolj prepričljivi pri streljanju 11 metrov. Dvakrat je bil namreč vratar Beltincev blizu obranjenja 11 metrov, ki poglejmo, kako bo v tejle šesti seriji. Na srednji pri domačih je številka 15, Štrakl Vito. Vito Štrakl, naslednji pri Ljutomeru. Vito Štrakl. Pet je uganil smer Dušan Gjergeka, je bil tokrat daleč od obrambe, Vito Štrakl zanesljiv, sedma serija se pričenja. Hvala Bogu, mi tudi dečki iz Beltinec pomogajo. Naslednji Žan Žaler pri Beltincih. Strelec je številko 7, Zorman Maksimilijan. In obramba, brani Marko Lorenc. Brani Marko Lorenc, Žan Žaler pa je zapravil v sedmi seriji prvo 11 metrov ko na današnjem obračunu. Ampak ni še konec. Ni še konec, seveda Ljutomer mora sedaj uspešno realizirati tole 11 metrov ko le s tem se bodo uvrstili v naslednji krok pokala pivovarne Union. Dejal sem, Ljutomer si želi 11 metrov, če more biti ne bo uspelo priti do zadetka oziroma zmage po rednem delu, po kakšnem presenečenju je vse izenačeno potem na 11 metrovkah in to se sedaj dogaja kot zadnji Miha Kavčič. Kavčič strelja in Ljutomer je v tretjem krogu pokala pivovarne Union. Kakšno presenečenje na zadnji tekmi drugega kroga slovenskega pokala pivovarne Union. Ljutomer se veseli napredovanja med 32 najboljših ekip v tem tekmovanju. No, Rio navijači Ljutomera, za katere je bil tole danes jasno praznik in brščas bo za njih praznik tudi tekma v tretjem krogu slovenskega pokala. Zanesljiv je bil pri tele 7-11 metrov, ki Miha Kavčič 7-11 metrov, ki so nogometaši iz Ljutomera uspešno realizirali. Na drugi strani so v sedmi seriji nogometaši Beltincev preko Žana Žalerja zapravili svojo sedmo in ostali brez napredovanja v tretji krok. Vsi so pričakovali, da bodo tam seveda nogometaši Beltincev, pa se to po tele tekmi danes torej ne bo zgodilo. Beltinci so namreč končali s tem tekmovanjem in se bodo morali sprijazniti z dejstvom, da jih je v pokalu pivovarne Union izločil tretji ligaš ekipa Ljutomera, ki je danes doživela enega svojih največjih uspehov v svoji klubski zgodovini, torej uvrstito v tretji krog slovenskega pokala pivovarne Union. In sedaj imamo 32 ekip v tem tekmovanju v torej tretjem krogu in morda, kot sem že dejal, pa je ravno Ljutomer tisti, ki je pripravil največje presenečenje v tem drugem krogu slovenskega pokala. Na koncu torej Ljutomer Beltinci po rednem delu nič proti nič, po sedmih serijah 11 metrov pa
zmaga Ljutomera in napredovanje Ljutomera v tretji krog slovenskega pokala s skupnim rezultatom 7-6. Hvala lepa za vašo pozornost. Upam, da ste uživali. Do prihodnič. Lepo zdrav in nasvidenje. Po veliki zmagi slovenska nogometna reprezentanca navijače znova vabi v Stožice. Nedelja 20. november ob 15. Srce bije za Slovenijo.